Spoštovani, po pooblastilu župana občine Ravne dr. Tomaža Rožena, ker je na bolniškem dopustu, pričenjam drugo izredno sejo občinskega sveta občine Ravne na Koroškem, ki je sklical župan. Po točko ena najprej ugotavljamo sklepčnost. 19 prisotnih članic in članov občinskega sveta od 22 ugotavljam, da je občinski svet sklepčen in lahko pričnemo pravno veljavno odločati in nadaljujemo z delom. Prehajamo na drugo točko dnevnega reda, to je potrditev dnevnega reda druge izredne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem, in sicer predlagam dnevni red, kot je bil poslan v gradivo in ga imate tudi navedenega, torej po točko 3 še predlog pravilnika o spremembi pravilnika o sofinanciranju programu športa v javnem interesu v občini Ravne na Koroškem, po točko 4 predlog letnega programa športa občine Ravne na Koroškem za leto 2015 in zadnja točka predlog odloka o ustanovitvi organa skupne občinske uprave medobčinska uprava občin Mežiške doline, druga obravnava. Odpiram razpravo k predlogu dnevnega reda. Ukoliko razprave ni, predlagam sklep. Občinski svet potrjuje predlagani dnevni red druge izredne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Kdo je za? Sedemnajst za, kdo je proti? Nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet. S tem prehajamo na tretjo točko dnevnega reda. To je predlog pravilnika o spremembi pravilnika o sofinanciranju programu športa v javnem interesu v občini Ravne na Koroškem. Predlagatelj je župan, uvodno razlago predloga pa bo podala magistra Marija Vrhovnik Čas, višja svetovalka v uradu za operativne in splošne zadeve. Prosim. Dobar dan, hvala za besedo. Na podlagi podpisanega dogovora o obravnavi in reševanju problematike na področju športa v občini Ravne, sklepa izvršnega odbora Zveze športnih društev ter umika točke predloga spremembe pravilnika na prejšnji seji občinskega sveta se je oblikoval predlog, ki ga imate sedaj v prilogi. Spremembo pravilnika se znižajo faktori stimuliranja klubov glede na število vadečih občanov v občini Ravne na Koroškem. Točke za dosežene rezultate tabel 8, 13, 14, 17 in 18 so glede na lansko spremembo pravilnika množene s 5, se pravi, da se te točke prihajajo na enako raven, kot so bile pred lansko spremembo pravilnika. Poleg tega se spremembo pravilnika v prilogi predlaga ponovna uvedba faktorja izpopolnjenosti športnih programov, kar je razvidno v tabeli 3. Spreminja se višina točke za materialne stroške na skupino pri športni vzgoji otrok in mladine usmerjenih v kakovostni in vrhunski šport. Poleg tega se predlaga tudi sprememba normativa vadečih pri športni vzgoji otrok usmerjenih v kakovostni in vrhunski šport, in sicer pri individualnih športih se pri starejših dečkih deklicah število vadečih zniža na 8, pri kolektivnih športih se pri cicibanjih, cicibankah ter mlajših dečkih in deklicah poenoti in je povsod 10. In še doseženi rezultati se za kolektivne športe upoštevajo do 8. mesta za starejše deklice in dečke, tabela 6, ter mlajše in starejše mladince kategorije tabela 10 in 11. Hvala. Hvala lepa, magistri Mariji Vrhovnik Čas, za uvodno obrazložitev. Glede na to, da je danes izredna seja, torej delovna telesa niso obravnavala omenjene točke dnevnega reda, zato odpiram razpravo občinskega sveta. Gospod Škafar, izvolite. Hvala, lep pozdrav vsem prisotnim. Seveda, jaz bi se najprej zahvalil vsem tistim svetnikom, ki ste na zadnji občinski seji glasovali za umik točke dnevnega reda, ki je govorila o pravilniku športu. Čeprav ste nekateri takrat imeli komentarje, da se politiko mešava v šport, da to ni dobro in da je pravilnik, ki je bil pripravljen takrat na zadnji redni seji, dober in pravilen in pravičen, se je pokazalo, da temu ni tako. Čeprav še kako sem imel prav,
da sem vztrajal in se še enkrat zahvaljujem vsem tistim kolegom, svetnikom in svetnicam, ki ste glasovali za umik te točke. Sedaj ta komisija, ki je bila ustanovljena, na nek način bila uravnotežena, tudi s predstavniki športa, tisti, ki so imeli največ pripomb. Pravilnik je takšen, kot je, očitno spremljiv za vse športne sfere, vendar že zmeraj trdim, da ni najboljši. Jaz bom ta pravilnik danes vsekako podprl, ker je potrebno, da se to naredi. Hkrati pa predlagam nek način županstvo, da se kljub temu, da bo ta pravilnik nekaj časa veljal, tega pravilnika v celoti lotimo. Ta pravilnik ni dober. Ta pravilnik kljub vsemu še ni dober. Je boljše kot nič, vendar ni dober. Sledi temu, kar nekateri želijo. Mi se bomo mogli na koncu odločiti, katere športe bomo v ravnah podpirali, katere manj podpirali, kateri športi so v ravnah, bom rekel, prioriteta, bomo šli v množičnost, v kvaliteto, ali bo metanje kamenčkov v daljavo enako ovrednoteno, kot recimo nek svetovno priznan šport. Skratka, na tem področju bo treba dati določenim športom mogoče večjo vrednoto kot drugim, ker drugače bomo imeli v ravnah množico različnih športov, enako vrednotenih, po kvaliteti pa popolnoma drugačnih. Vsi vemo, da so neki vzorci športa v svetu splošno sprejeti, da so nekateri športi, bom rekel, vsak šport je potreben prav gotovo, vendar žal treba bo reči, en šport je vreden več kot drugi. In ko se bomo enkrat to priznali, bomo na pravi poti. Skratka, ta pravilnik, kakršen je bil boljši kot zadnji predlagan, ni pa najboljši. Hvala. Hvala lepa. Gospod Halilović se je prijavil k razpravi. Hvala. Če bi v športu tako razmišljali, kot je zdaj kolega Škafa rekel, bi šli v leto 1945 pa naprej. Šport je individualna odločitev vsakega posameznika in vsak se odloči, za kateri šport se bo odločil. Je veliko odvisno tudi od genetike, ki jo je dobil vsak posameznik starši in seveda, kaj bo razvijal v prihodnosti. Očitno se eni premaj spoznamo ali pa govorimo na pamet. Občina bo po vsej verjetnosti favorizirala tiste športe, za katere ima objekte. Favorizirala bo tiste dejavnosti, za katere se bo prijavilo največ otrok. Je pa drug problem, ki ga jaz vidim, pa ga kolega Škafar ni odprl. Problem vidim v Olimpijskem komiteju Republike Slovenije, ki ne zna in ne vidi in ne podpira tistih programov v posameznih občinah v Republiki Sloveniji, kjer se razvijajo vrhunski posamezniki. Mi v ravnah imamo tekmovalce, ki dosegajo olimpijske rezultate, ki dosegajo rezultate v špici svetovnih prvenstv in to financira občina ravne. Tu jaz vidim tisto slabo stran tega, kar je v našem sistemu in seveda tudi vsi smo v pričakovanju resolucije o športu, ki ga ministrstvo za visoko šolstvo in šport pripravlja do leta 2020. Na podlagi tega se pa strinjam z njim, da je pravilnik vedno v škodo nekomu in vedno bo za nekoga kolikor toliko opravičljiv. Jaz ta pravilnik vsekakor bom podporil ga bom iz enega samega razloga, da klubi in društva čim prej prejmejo denar, da bo lahko izvajali svoje dejavnosti, kar je njihov osnovni in primarni namen. Se pa tudi strinjam s tem, da se naj ena širša, pa ne politična, športna populacija vključi v pripravo tega pravilnika, ker mi kot tisti, ki politično odločamo, bomo potrdili tisto, kar otroci, kar treneri in kar društva pričakujejo od občinske skupnosti, od tega, da bojo afirmirali ime ravn na Koroškem v regiji, v državi in po svetu. Hvala. Hvala lepa. Gospa Urška Vezlovnik, izvolite.
Hvala za besedo. Tudi jaz sem bila v tej komisiji, ki je, oziroma tej delovni skupini, ki je pripravljala ta pravilnik. Moram reči, da smo na nek način na koncu vendarle sklenili en kompromis v dobrobit vsem športnim društvom. Ne strinjam pa se s kolegom Škaferjem, ki trdi, da bo ta pravilnik dalj časa veljal. Veljal bo samo to leto in že v letošnjem letu bo potrebno začeti pripravljati nov pravilnik, ki bo sklajen z nacionalnim programom športa. Samo toliko. Hvala. Hvala tudi vam. No, občina vsekakor s tem pravilnikom zasleduje nek širši interes, torej, da ne preferiramo določenih športov, ampak javnem interesu občine je, da pri nas šport razvit na različnih področjih. In ravno zaradi tega tudi toliko časa z usklajevanjem tega pravilnika razne delovne skupine, da bi seveda našli čim širši javni interes v tem smislu. Nekakor ne želimo podpirati samo določenih, namreč občina je tista, ki bi naj zasledovala čim širši javni interes in omogočila čim širšemu krogu občanov nekako enake pogoje za delovanje. In to poskušamo s tem pravilnikom, seveda pa se ne bi smeli pri tem ozirati na merila določenih športnih klubov, ampak gledati na splošno. In tudi ta pravilnik bo z nekim konsenzom sprejet takrat, kadar bodo deležniki tega, ki jih zadeva ta pravilnik, tudi pripravljeni vzajemno sodelovati in popuščati. In nekako razumem, da s tem predlogom so bili pripravljeni tudi na to, vsaj kolikor imamo informacije, in da je lahko v tem trenutku to najboljša možna rešitev, ki jo lahko ponudimo. Izvolite, gospa Krajnc. Bi se navezala na vsebine gospoda Hajliloviča. Seveda se strinjam z njim, da pri pripravi tega pravilnika naj bi sodelovala širša športna sfera. Ampak dejansko pa vemo, da občina vsako leto v proračunu namenja denar, sredstva za delovanje teh športnih društev. Seveda je ta denar omejen, želeli bi si ga mogoče eni več, ampak se ga nameni, kolikor se pač ga nameni. In ker pri tem odloča dejansko politika, odloča o tem občinski svet, politike popolnoma ne moremo izločiti. In glede na to, da so sredstva omejena, je vsekakor treba oblikovati neke kriterije, po katerih se bo športnim društvom ta denar delilo in dejansko sem mnenja, da pri pripravi oziroma da pri obnovi tega predloga pravilnika, ki ga danes sprejemamo in ki ga bom tudi podprla, mora sodelovati tako politika kot tudi širša športna sfera. Hvala lepa. Nadaljujemo z razpravo občinskega sveta. Vkolikor razprave več ni, zaključujem razpravo in prehajamo na glasovanje. Predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem sprejema pravilnik o spremembi pravilnika o sofinanciranju programu športa v javnem interesu občine Ravne na Koroškem. Kdo je za? Kdo je proti? Nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet. S tem prehajamo na četrto točko dnevnega reda, to je predlog letnega programa športa občine Ravne na Koroškem za leto 2015. Tudi tukaj prosim za uvodno razlago predloga magistru Marijo Vrhovnik Čas, višjo svetovalko urada za operativne in splošne zadeve. Predlagatelj letnega programa pa je župan. Hvala. Letni program športa je pripravljen na podlagi določil nacionalnega programa športa. Skupna vrednost programa znaša 564.976 evrov. Iz predloga letnega programa športa je razbrati, koliko sredstev se namenja posamezni kategoriji oziroma osebini športne vadbe. Za delovanje športnih društev se v letošnjem letu nameni 1.200 evrov sredstev manj, kar ta sredstva se namenjajo za izvedbo mednarodnih iger šolarjev, ki so se z proračunom v drugem branju povišala za ta znesek.
za opratovanje in uporabo športnih objektov 294 tisoč evrov, medtem ko se za brezplačne aktivne počitnice namenja 16 tisoč evrov. Iz programa je razvidno financiranje mednarodnih iger šolarjev, vzdrževanje športnih objektov, obratovanje bazena pod balonom ter sanacija likvidnosti zavoda iz leta 2013. Hvala. Hvala lepa. Tudi tukaj ni bilo obravnave delovnih teles, zato odpiram razpravo občinskega sveta. Gospod Magdič, izvolite. Lep pozdrav, hvala za besedo. Zdaj, če govorimo o samem pravilniku, jaz bi rekel, da sem vesel, da je bil to kompromis, ko smo ga prej sprejeli. Zdaj, če pa govorimo o samem letnem programu športa, izvršni odbor športne zveze bi apeliral na vsa športna društva, ki se bojo prijavljala na razpise za leto 2015, naj bi dejansko ure vadbe za posamezne skupine prijavljali take, kakršno so v samem pravilniku. Gre za to, da izvršni odbor in športna zveza ugotavljajo, da nekateri klubi prijavljajo tule pač, bom rekel, kar preveliko število ur glede na same vadeče skupine. To je eno. Drugo pa, jaz se strinjam s tem, ko smo se že pogovarjali danes glede letnega programa športa, ampak mislim, da bomo mogli mi razmišljati mogoče malo drugače. Gre za to, da mi na letnem programu športa za delovanje klubov namenimo 140 tisoč evrov. Celotni letni program športa, ki ga imate pred sabo, pa je bistveno večji. Kar pomeni, da ogromno sredstvo namenimo športnemu zavodu in vsem ostalim, ki so povezani z športom. In jaz mislim, da bo potrebno tudi tu narediti neke spremembe. Predvsem pri delovanju samega športnega zavoda, tako po vsebinski, tudi kot po finančni plati. Jaz mislim, da je najlažje to, da na koncu občinski svet dvigne roko, pa vsako leto nekje pokriva neke izgube športnega zavoda. Športni zavod sam pa ne naredi prav nič v teh letih, koliko sem jaz to zasledoval, zato, da bi se ta zadeva vse malo popravila. Tako da, ker tudi pol, ko se pogovarjamo z samimi športniki in z tistimi, ki dobivajo denar iz letnega programa športa, pride do tega, da rečemo, ja, res je, v letnem programu športa namenimo 800 tisoč evrov, za samo delovanje klubov pa 140 tisoč evrov. Vse ostalo, kar je, gre na športni zavod. In verjetno bo potrebno res temeljito prevetriti delovanje športnega zavoda. Ker jaz mislim, da se tam teh ljudi še ni dotaknalo to, da je potrebno racionalno in pa predvsem skrbno delati z denarjem davkoplačevalcev. Hvala. Hvala lepa. Nadaljujemo z razpravo. Gospod Halilović, izvolite. Če je to res, kar je kolega Magdič zdaj rekel, potem treba strokovne službe v tej občini poprašati po zdravju. Treba je poprašati svet zavoda, zakaj ga tu potrjujemo, zakaj jim nominiramo člane in zakaj te člani ne naredijo nič. To, kar smo zdaj le slišali, je skrb zbujajoče in upijajoč problem, če gre 140 tisoč evrov za delovanje, mislim, da je 37 klubov in društv v Ravnah, in če gre od tega denarja 425 tisoč evrov samo za vzdrževanje objektov, pa ne vemo, kako se bo rabila ta denar, potem seveda je treba nadzorni odbor občine, strokovne službe in pa svet zavoda alarmirati, da gre po liniji najmanjšega odpora čimprej v preveritev vseh teh stvari, da ugotovimo, ali to drži ali ne drži.
Če drži, je treba povzeti konsekvence, da se ne bo dogajalo isto, kot se zdaj norčujejo iz punkla, da se bolj splača začasno prijaviti v punklu, ker prihraniš 100 evrov mesečnega bivanja, kot če najameš garsonjero v občini Ravne na Koroškem. To si morate zamisliti, odpreti oči in alarmirati stvari. Včeraj treba začeti, ne jutri. S tem, da se ugotovi, ali so razmere dejansko take in če so, jih je treba postaviti v temelje in okvire in denar, ki nekam odteka, naj se dodeljuje društvom, ki ga krvavo rabijo za to, da podpirajo dejavnost otrok, ki so včlanjeni v ta športna društva. Hvala. Hvala lepa. Nov gradivo, ki ste ga prejeli občinski svetniki za sklic te seje, je v letnem programu športa natančno navedeno, kam gredo vsa sredstva iz letnega programa in se kakor podatek o 400 tisoč evrov športnemu zavodu oziroma Zavod za kulturo, šport, turizem, mladinske dejavnosti ne drži, ampak govorimo o znesku 294 tisoč evrov za obratovanje in uporabo športnih objektov. In pa še druge postavke, ki so za letni bazen, tako naprej. Se da natančno poročilo o tem, kako se ta denar porablja, pripravi direktor in ga tudi obravnava svet zavoda, ki ga tudi seveda svetniki lahko vidite, ukolikor želite. Gospa magistra Irena Oder želi razpravljati, izvolite. Ja, lep pozdrav, hvala za besedo. Tako neposredno ali posredno sem bila izzvana tudi, kar se tiče delovanja sveta zavoda in seveda proračuna. Jaz bi vas rada nekako obvestila, da seveda svet zavoda, tako kot sem že zadnjič rekla, nekako je zahteval od vodstva zavoda še dodatne podatke in če vam lahko povem, da zaključni račun oziroma zaključno poročilo, tako kot je bilo nam prvič predstavljeno na svetu zavoda, nismo tega zaključnega poročila nismo sprejeli in smo zahtevali dodatne pojasnila oziroma pač še podatke, obrazložitve in seveda tega svet zavoda do danes nekako ni uspel narediti. Tako da sem vesela na drugi strani tudi vaših pobud, hkrati pa bi vam rekla še eno veliko bojazen oziroma če preberete na strani oziroma pod točko 15, sanacija likvidnosti zavoda, to apsolutno ni sanacija likvidnosti zavoda. To je izguba iz leta 2013, to ni noben primankljaj. To so me v svetu zavoda naučili, poučili, da izguba je eno, primankljaj je drugo. In spoštovani svetniki, primankljaj je veliko večji, kot je ta številka. To vam lahko danes z gotovostjo trdim, ampak seveda počakajmo še res tiste papirje uradne strani vodstva zavoda in potem bomo prav gotovo katero rekli na to temo. Hvala. Hvala lepa. Nadaljujemo z razpravo. Vkolikor razprave več ni, zaključujem razpravo in prehajamo na glasovanje. Predlagam sklep, občinski svet občine Ravne na Koroškem sprejme letni program športa občine Ravne na Koroškem za leto 2015. Kdo je za? Kdo je proti? Nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet. S tem smo izčrpali četrto točko dnevnega reda in prihajamo na naslednjo predlog odloka o ustanovitvi organa skupne občinske uprave med občinska uprava občin Mežiške doline. Druga obravnava, ki jo danes nekako nadaljujemo potem, ko so bile na prvi obravnavi podane nekatere dopolnitve strani občinskega sveta.
In za uvodno predstavitev prosim direktorico občinske uprave, magistro Vlasto Kupljen. Lepo pozdravljeni, hvala za besedo. Danes imamo pred sabo odlok o ustanovitvi medobčinske uprave občine Mežiške doline v drugi obravnavi, in sicer se besedilo predlaganega odloka ne razlikuje od prve obravnave, glede pripomb, ki jih je na zadnji seji izpostavil svetnik Halilović, smo se pač odločili, da tisto, kar ni upoštevano že sedaj bilo, kar že ni bilo v sedanjem odloku zajeto, bomo dali v dogovor, ki ga sprejme župani vseh občin ustanoviteljic, tako da bomo tudi tete njegove pripombe upoštevali. Tako da prosim za potrditev odloka, hvala. Hvala lepa. Torej, za spremembo oziroma sprejem tega odloka oziroma za polnopravno delovanje teh medobčinskih služb je pomembno, da sprejme ta odlok vse štiri občinski sveti občin Mežiške doline, in zato je dobro, da temu sledimo tudi pri nas. Odpiram razpravo občinskega sveta. Gospod Halilović, izvolite. Hvala. Se strinjam s tem, kar je rekla kolegica. In če bo tretji člen definiran v tistih podrobnostih, ki so bistvene za to, da obligirajo vse ostale podpisnice, vse ostale štiri občine k temu ravnanju, seveda potem ne vidim razloga, da se odlok v tej vsebini ne sprejme. Je pa bistveno, seveda, da se v tem tretjem členu opredelijo tudi posledice, ker v odloku nisem nikjer videl, pa je prav, da bo to v tretjem členu potem posebej poudarjeno. Kaj pa za tiste, ki ne bojo več zaposljivi, ko se mora biti, katera občina izloči iz sodelovanja v tem odloku, kdo bo nosil in delil te stroške. To me sam zanima, ta dopolnitev, kako bote to dopolnili, ker v odloku pa te opcije nisem zasledil. Nisem zasledil opcije, kaj pomeni izguba delovnega mesta od nekoga, ker so v bistvu po tem odloku zaposleni v medobčinski upravi zavarovani bolj kot vsi delavci na slovenskem trgu. To me sam zanima. Hvala. Hvala lepa. Zdaj občinsko upravo prosim, da si nekako piše ta vprašanja in bomo potem odgovarjali. Gospod, se odpoveduje, gospod Škafar. Še morda kdo? Kolikor ne, potem bi prosil za pomoč pri obrazložitvah direktorcev. Ja, to, kar je zastal gospod Halilović zadnjič, ne, in je takrat vprašal, kaj se bo zgodilo v primeru, da jih ne prevzame nobena od ustanoviteljic, te javni službenci postane pa presežni javni službenci zaradi poslovnih razlogov. To je zajeto v tretjem odstavku 19. člena odloku in v drugem odstavku 15. člena tega dogovora, ki ga pa seveda vi niste dobili in tudi ne poznate vsebine. Ja, tako da je pa ne zajeto celo na dveh mestih, se pravi enkrat odloka, enkrat pa v dogovoru. Na določenih zadevah smo res celo dvakrat zaščiteni, tako da smo skrbeli tudi za to. Hvala lepa. Nadaljujemo z razpravo. Zdaj, če bi želel kdo kakršnokoli dopolnitev, je to drugo branje in potrebno vložiti amandma s podpisi petih svetnikov. Okolikor razprave več ni, potem zaključujem razpravo in predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem sprejme odlok ustanovitvi in organizaciji skupne občinske uprave, medobčinska uprava občin Mežiške doline. Kdo je za? Kdo je proti? Nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet. S tem smo izčrpali dnevni red druge izredne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Zahvaljujem se vsem prisotnim za sodelovanje in lep pozdrav.